Lepo pozdravljeni v spletni šoli harmonike Roše. V tem videu bomo spoznali, kako se igra skladba Ob bistrem potočku je mlin. Pa je najprej prisluhnimo. Vedno se bomo najprej naučili igrati melodijo z desno roko na diskantnem delu harmonike. Začnemo na prijemu B4-7, torej v B vrsti, četrti in sedmi gumb, s prvim in s četrtim prstom. Meh zapiramo. Torej za prijemom B4-7 zaigramo trikrat prijem B5-6. Nekajkrat to ponovite in potem nadaljujemo z učenjem. Naslednji prijem je B6-7, tretji prst ostane na gumbu, na šestem gumbu, samo odmaknemo drugi prst in dodamo četrtega. Meh zapiramo. Torej, nov vzorec prijemov je B6-7, C5, A6, z drugim in petim prstom, in pa B5-6. Torej, če povežem vse prijeme od začetka, se igranje začne tako. Začnemo z oktavo. B4-7. 1, 2, 3.